Mislim, da v primeru Fisher moramo stopiti en korak nazaj in pogledati tudi na, ta, na to širšo sliko. V začetku tega mandata je vlada predlagala spremembe zakonodaje tudi na področju tožilstva. Uzakonili smo kodeks za pravosodne delavce in jasno je, da z zakoni ne moremo, ne moremo koruptivnih oseb spraviti v, v neko linijo, v nek red. Tako da jasno je, da koruptivne osebe obstajajo, niso, niso predstavniki sodstva oziroma niso kazatelj tega, da je sodstvo nasplošno v nekem slabem stanju ali pa v koruptivno samo po sebi, ampak gre za posameznike, ki seveda v danih družbenih razmerih podležijo temu, da se seveda zatečejo koruptivnim dejanjem in z tega seveda skušajo najti sebi in svojim mrežam najvišjo korist. Torej, če ta, torej, sami ste rekli, v bistvu, torej, na nek način ta sprememba zakonodaja, o kateri vas čas govorimo, torej že obstaja, torej ravno ta kodeks, ki se je uzakonil pred nekaj meseci. Seveda, za pravnosodne delavce obstaja kodeks ravnanja in etike. Ampak če ta pravosodni delavec oziroma ta generalni državni tožilec na odstopi, kaj potem? Ja, to je potem stvar pravosodja kot takega, da seveda ohranja svoj, svojo čistoščino, tako rečem, oziroma neko svojo držo in bi na nek način moralo poskrbeti za svoj ugled. Mislim, da pa je definitivno na posamezniku, da, da naredi to, ampak mislim, da, da pridemo do tega koraka, bo potrebno še veliko dela. Ne samo zakonodajnih sprememb, ampak tudi bistveno bolj temeljnih družbenih. Pa ste naklonjeni spremembom zakonodaje v smislu, da pač nekdo drug lahko tudi predlaga razrešitev generalnega državnega tožilca? Sicer vlada ni naklonjena ad personam varianti, ampak vseeno neke spremembe napoveduje. Še nekdo drug polje v državno tožilskega sveta. No, vsakakšno spreminjanje zakonodaje glede na posamične primere seveda ni, ni primirno in to ne bi smela postati praksa, kot se zadnje čase vse bolj kaže, da se zakone spreminja na neke posamične primere, je pa verjetno gotovo potrebna neka reforma. Če bi bili vi na položaju Zvonka Fišerja s takšnimi kršitvami, s takšnim bremenom, kaj bi storili? Mislim, da je edina možna stvar to, da se odstopi. Hvala lepa. Thank you.